I-I-I-O, tam se krave pasejo, I-I-I-O. O, a ti si tist tip, ki je preživila svojo družino s 10 kravom? Ja, to sem jaz. Kako pa, a so zlate? Ne, ne. Imam 10 krav in vsaka predela približno 15 litrov mleka na dan. Torej, družino preživljam s 150 litri mleka na dan. Pa, aj to dost? A se obvaraš še s kakšnim kriptovalutami, ali tako kaj? Ne, ne. A ti poznaš koncept dodane vrednosti? Ja, to je, kaj nekaj dodaš eni stvari, da ima pa večjo vrednost. Ja, točno tako. Jaz moje mleko predeljam v skuto, jogurte in podobno. Poleg tega, na naši kmetiji gledamo bolj na kvaliteto kot na kvantiteto. Mojim kravam dajem samo suho seno, nič krmilja, nič podobnega. Zaradi tega mi dajo seneno mleko. Ne smrdi in je zelo kvalitetno. Pa to se zdi ful velik dela. A to imate kakšne počitnice, a ste kaj prej? Ja, seveda. Z mojo ženo smo se odločili, da bomo imeli prosto vtorek in v nedeljo. In ta čas bomo posvetili otrokom. Poleg tega smo se v zadnjih letih odločili, da bomo vse naše izdelke dali v stekleno povratno embalažo. In to embalažo ti prodam in mi jo vrneš očiščeno. Wow, to je tudi moja. To je tudi moja nona prav. Kjer se dela vse nedelje, tam se sreča mimo pelje. O, kmetijski slogan pa je seneno gre v stekleno. Wow!